Matjaž Grm, direktor Dio. Svojim prihodom je vzpodbudil organizacijske spremembe v podjetju ter prispeval k vpetosti trženske strategije kot pomembnega integrativnega dela korporativne strategije. Za podjetje Adria Mobil je značilna široka regijska prisotnost, kjer ima vodilni tržni položaj tako na slovenskem kot evropskem trgu. Matjaž je tako odgovoren za kar 30 trgov. Izstopajoča mednarodna vpetost podjetja zahteva od Matjaža iskanje inovativnih rešitev, ki se kažejo tudi v prenovljenem in razširjenem marketinškem spletu, večanju prepoznavnosti blagovne znamke ter zavidljivih poslovnih rezultatih. Podjetje Adria Mobil je tudi po zaslugi Matjaževih dosežkov prejemnik številnih nagrad za inovativne izdelke. Najbolj izstopa nemško priznanje panožne revije Reise Mobil International, ki kaže na uspešno kombinacijo odličnega izdelka in dobro zasnovane marketinške strategije. Matjaž s svojim zgledom in motivacijo spodbuja zaposlene na vseh ravneh podjetja k marketinškemu razmišljanju ter na ta način tudi spodbuja pravo mednarodno trženje. Danes mora biti vrhni menedžment skupaj z direktorjem marketinga predvsem izviren in inovativen. Katere so še tiste lastnosti, ki oblikujejo vrhunskega marketinškega direktorja? Ja, vrhunski marketinški direktor danes mora poleg dolgoročnih vizij in pa poznavanja, dobrega poznavanja svojega trga, izdelkov, potrošnikov, biti predvsem dober komunikator, znati prepričati tako interno kot zunanjo javnost, da je podjetje za sredotočno spremljeno tisto, kar najbolje zna in dela, lahko prvo na svetu, je, kaže neko strast do dela, ki ga pravlja in zna pri tem navduševati svoje sodelavce ter povezovati vse ključne funkcije v podjetju. Predvsem pa mora pokazati veliko mero poguma pri svojih dejanjih, pri svojih odločitvah in, bom rekel, neomajeno stati za vizijo blagovne znamke, samo tako ji lahko zagotovi dolgoročno rast. Kako vi v vašem podjetju oblikujete prodornejše trženske pristope, da vaše marketinške akcije dosegajo uspeh? Naš trženski splet v veliki meri podpira produktni marketing. To pomeni, da je odličnost tega spleta zelo odvisna od inovativnosti in odličnosti samega produkta, ki ga predstavljamo in zato probamo biti zelo vpeti. Ker gre pa po drugi strani tudi za veliko centralizacijo celega spleta, ki ga vsebinsko in kreativno zasnujemo pri nas. Decentralizirano pa izvajamo na vseh 30 trgih Evrope. Moramo v tem procesu zagotavljati kar neko mero kreativnosti, tako doma kot v tujini, predvsem pri izvajalcih, ki izvajajo ta trženski splet. Kaj svetujete bodočim marketinškim direktorjem, da bodo sposobni na svoj vrsten način ustvariti pametnejši, enostavnejši in učinkovitejši marketing? Menim, da je zato potrebno pridobiti nekaj tako trženskih kot prodajnih izkušenj, skozi to spoznate svoje izdelke, svoje produkte bolj, predvsem pa spoznate, kaj v praksi funkcionira. Probajte prepoznati edinstveno svoje ponudbe in jo označiti z enoznačno besedo in sledite načelu manj je več. Želje potrošnikov so bolj pomembne kot potrebe potrošnikov.